vsem pripadnikom moje pozelene linije in kompetentici oblikovanja manevrskih razločitev z željo, da bomo s skupnimi napori ponovno enotni in skupaj, kot smo bili pred 26 leti. Hvala na pozornost. Bojna postanja Slovenske vojske in pravori policije, Zvezda generalne vojne za Slovenijo, Zvezda policijskih generacij in oba operatorja manevrske strukture narodne zaščite. Thank you.
Še te lahko prosim, sem mečka. Ustanovitev lastne države, neodvisne in samostojne Slovenije. Pred 25 leti je bilo slavno dejanje narodne složnosti in enotnosti. V našem zgodovinskem spominu tako tudi ostaja. Zato smo leta 2005 praznik, ki obeležuje enotnost ljudi na plebiscitu, kot praznik samostojnosti, celo preimenovali v praznik samostojnosti in enotnosti. Mislim, da si moramo vsi prizadevati, da tako v naši zgodovinski zavesti ocena tega prelomnega časa za našo narodovo usodo tudi ostane. To je bilo mogoče zato, ker so ljudje enotno glasovali na plebiscitu, ker je takratna Bučarjeva skupščina dosegla potrebno enotnost za sprejetje vseh zakonov, ki so bili potrebni za razglasitev države, ker je za jasno vizijo takratne procese vodila Demosova vlada, ker je zato imela posluh opozicija in ker je bilo v času napada na odločitev slovenskega naroda glede samostojnosti, ker je bil enoten upor. Mislim, da slovenske samostojnosti ne bi bilo v prvi vrsti brez te enotnosti slovenskih ljudi, ne bi bilo brez slehernih posameznikov, ki jim gre zahvala za njihovo pogumno ravnanje. Ne bi bilo brez takrat izpostavljenih ljudi v vladi, v parlamentu, v policiji, v vojski, tudi ne in gotovo ne brez sedanjega predsednika Kučana, brez tedanjih vodilnih ljudi v slovenski policiji in vojski, gospoda Krkoviča in ostalih. Mislim, da si moramo tudi v luči prihodnosti prizadevati za to, da ta spomin na čas narodove enotnosti ostane, ker nam je navdih za naša prihodna ravnanja. In tukaj pride sedaj moj poziv, ki je morda v zadnjem času na mnogih prireditvah preslišan. Slovence, tako kot vse Evropejce, čakajo zahtevni časi. Te čase bomo lahko obrnili sebi v prid, če bomo dovolj složni. Složni pa bomo, če bomo med seboj sodelovali in ne bomo poglabljali nezaupanja. Kot predsednik republike pozivam vse, vključno z mano, da pri svojih odločitvah stremimo za tem, da čuvamo to sožitje, da spoštujemo razlike, da jih poskušamo premoščati v skupno dobro, da živimo z njimi, če so te nepremostljive, predvsem pa v luči teh zahtevnih časov, ki jih od predsednik republike pričakujem, pazimo na to, da bo sodelovanje dovolj krepko, da bo v primeru, če bo to proti naši volji potrebno, znova namesto razkola prevladala med ljudmi politična
enotnost. Hvala. Hvala. Mogoče, če lahko najprej par besed ob današnji obletnici, če povzamete vaš govor. V parih besedah. Ja. Ja. Menim, da je današnja slovesnost pomembna. Pomembna je, da se spominjamo preteklih dogodkov. Pomembno je, da se spominjamo na to, da smo takrat znali biti enotni. Manevrska struktura narodne zaščite skupaj z pripadniki teritorialne obrambe in takratne slovenske milice je naredila pomemben korak za to, da se lahko uresniči sen naših prednikov, da živimo v samostojni in suvereni Republiki Sloveniji. In zato se je potrebno vsakega takega dogodka spominjati, tudi zato, da nas spomne ob aktualnih dogodkih, da bi bilo dobro, da stopimo skupaj in da en sam posameznik ne more doseči ničesar, če pa znamo skupaj stopiti, smo pa skupaj močnejši in lahko premagamo izzive tudi sodobnega časa. No, v govoru ste tudi omenila, da nekatere se ne preganja na sodiščih, drugi se pa. Koga ste konkretno to mislila, pa če lahko še enkrat ponovite? Ja, povedala sem tako, kot sem povedala tudi že v državnem zboru, tudi na odboru za obrambo. Na ministrstvu za obrambo smo bili v zadnjem delu vključeni v dogodke na sodišče, zato nas žalosti, da ob tako pomembnih obletnicah, kot jih praznujemo danes, na eni strani srečujemo z opustitvijo pregona tistih, ki so bili proti samostojni Sloveniji, ki so povzročili žrtve in razdejanje, na drugi strani pa se srečujemo z pregonom tistih, ki so sodelovali pri izvršitvi plebiscitarne volje Slovenk in Slovencev. Ampak se vsem dogaja, da prihaja nekako danes do, se pravi, nekako iskanje nekih novih resnic, kaj je bilo med osamosvojitvijo, predvsem pa, da se izpostavlja samo določene všečne ljudi, ki ne bi bili zaslužni za to. Tudi v tem sem dala poudarek v svojem govoru in mislim, da se vsi zavedamo, da en človek ne more narediti ničesar, da je seveda vizija posameznika pomembna, ampak le skupaj več ljudi, neka struktura lahko uresniči tudi cilje in to je bilo doseženo z manevrsko strukturo narodne zaščite, kot tudi z teritorialno obrambo in slovensko takratno milico. Lahko še eno vprašanje. Gospod Pahor naj bi kratkem odlikoval ranjene policiste, vojake, civiliste izpred 25 let. Je po vaši oceni še čas za tako nagrado? Zagotovo marsikoga v preteklosti, ki je opravil pomembno delo, mogoče nismo niti ne še nagradili in da je vedno čas, da se popravijo napake. To je predsednikova odločitev in pomembno mi je, da tisti, ki si zaslužijo priznanje, to priznanje tudi dobijo. Pa si ga zaslužijo tisti, ki so brez boja zavzeli skladišče Borovnici, pa se danes govori, da je to bila najhujša in najbolj pomembna bitka, čeprav sploh ni bilo. Jaz verjamem, da smo Slovenke in Slovenci dovolj preudarni pri sprejemanju svojih odločitev, tako da bo vsak znal presoditi težo posameznikovega dejanja. Z mojim komentarjem sem želela komentirati vse takšne dogodke in upam, da se v prihodnosti ne bodo več dogajali, je pa zagotovo prav, da zgodovinarji raziščejo, da ob letošnjem letu nastane veliko zgodovinskih preverjenih virov in da se potem naši mlajši prebivalke in prebivalci, državljanke in državljane Slovenije naučijo nekaj iz preteklih dogodkov in da so ponosni na državo, v kateri živimo. Hvala. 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 Gracias.
moramo vedeti, recimo po 26 letih se posamezniki in posamezne skupine v okviru manevrske strukture narodne zaščite odvajajo in nas razdvajajo. In sicer pred 26 leti se ni bilo razlike, kdo je v kateri liniji, kdo je delal v kateri komponenti, ampak smo imeli skupni cilj, ki smo ga tudi uspešno upravili. Danes pa so posamezni interesi, tako politični kot drugačni, in problem je v tem, da nismo tako enotni, kot smo bili takrat, in mislim, da bomo v prihodnosti vsi skupaj dosegli ta cilj, da bomo zopet enotni, kot smo bili pred 26 leti. Kako komentirate ovadbo gospoda Kučana? Je šlo za vele izdajo? Ne vem, jaz koliko poznam razmere, z tistega trenutka ni šlo. Če pa bi šlo že takrat, bi pa morali se takrat že odločiti, ne pa danes po 26 letih. Mogoče še to predsednik Pahor razmišlja, da bi podelil častni znak svobode nekaterim osamosvojiteljem, ranjenim policistom, vojakom, civilistom, med drugim tudi gospodu Karkoviču. Kako gledate na to po 25 letih? Je še čas, da se da za nazaj priznanja? Jaz mislim, da tisti, ki smo dobili priznanja, smo jih dobili že 1991 leta. Vse tisto, kar se kasneje podeljuje, ne vem, če ima smisel. Seveda, če pa ljudi izpolnjujejo pogoje, po vseh tistih kriterijih, se jim pa naj podeli, ampak jaz nisem za to. Ta spopad v Borovnici, kako ga gledate, je bil to oborožen spopad, ni bil? Ne vem, jaz Borovnice ne poznam, ker jaz sem delal na področju severovzhodne Štajerske, tako da se nisem nikdar poglabljal v te področje. Hvala lepa. Prosim. Ministrico še? Danes je izjemno pomemben dan, ker obeležujemo velik prispevek, ki ga je policija doprinesla k osamosvojitvenim procesom. Zato je izjemno pomembno, da se tega prispevka zavedamo in da vsako leto obeležimo to, kar je policija naredila v izjemno zahtevnem obdobju in da se tudi vsega tega zavedamo. Žal se dogaja, da se danes nekako skuša spreminjati tisti čas osamosvajanja, predtem daje se prednost nekaterim všečnim ljudem zaradi političnih točk. Kako gledate na vse skupaj to? Menim, da takšno politično preigravanje v tem kontekstu ni primerno, ker je popolnoma jasno, kdo je imel zasluge za vse te velike procese in komu je pravzaprav pripisovati, da danes živimo v tako varni in demokratični državi. Hvala. Prosim. Svidanje. Lahko. 26 let nazaj ne zgleda, da sta siva oziroma zelena in modra linija najdla saj pri veteranih nekako skupaj in glas. V preteklosti so bile razprtije, ampak tudi letos vidimo, da enostavno ne gre. Ne, da bi se zopet skušalo nekaj spreminjati spred 26 let ali pa 25 let, pa promovirati samo določene ljudi, ki so politično všečni. Glejte, jaz pri temu vas bom ničkem popravil. Jaz namreč ne vidim nobenih razprti na tem osnovnem nivoju. Že temu, 90, 91, 92, nobenih razprti ni bilo na nivoju, naprimer, tistih lokalnih, potem na pokrajinskih in tako naprej. Ne? Tako da spori so se dogajali samo v ozkem vodstvu nekaterih organizacij. Ali pa pri posameznikih. Tako da mi tukaj notk na svite smo bili vedno prijatelji. Vsak tistih, ki ste bili včasih prijatelji, pa danes ne vem, če ste še prijatelji, pa danes ni.
Glejte, ne bom rekel, da, da smo prijatelji. Pač, ne sodelujemo, nismo za skupaj, imamo preveč različna mnenja, tako da žal je tako. Kako pa komentirate te, isto bi rekel, konkretno in ovadbo gospe Melak proti gospodu Krkoviču, pa včerajšnjo odločitev Janše Avčeve, pa Bojsa, da GSO odloži kazenskovanje proti nekdanjemu predsedniku, oziroma kaj veste pravzaprav o tem, kaj se dogaja v zvezi s tem orožjem in s helikopterjem? Glejte, to je pač osebna odločitev gospe in pa seveda odločitev pri tej kazenski vabi zoper bivšega predsednika, to ne bom komentiral. Verjetno, najbolj manj žalostno, da verjetno stojijo za vsem tem stvarmi osebni interesi, neke osebne zamere, razprtije in tako naprej. In to verjetno bojo oni, tisti, ki so v to vpleteni, najbolj švedli odgovore. Pa je šlo po vaši oceni za vele izdajo, poročite gospodu Kučanu? Kako? Če je šlo za vele izdajo, po vaši oceni? Ne, nikakor ne. Da, to 26 let nazaj, sedaj pa ho skuša nekako odlikovati še nekatere SNZ-jevce, predvsem mnogim je sporno odlikovanje za napad na Borovnico, ki ne bi bila kao velika bitka, čeprav vemo, da tam bitka pravzaprav ni bilo, ker so se predali. Gledate tako, da je po 26 letih še potrebno odlikovanje ali menite, da je tisto pravilo drži, da metek in medalja zmeri trofi napačnega? Točno to, kar ste rekel na zadnje, mislim, da teh medalj je dovolj. Tudi to na novo potvarjanje zgodovine, kaj se je dogajalo, naprimer lih Borovnica. V Borovnici ni bilo ničesar. Pač zapustili vojska, je zapustila to skladišče, nekaj so odnesli ven, malo so ga odnesli tudi privatno, zelo velik, pa malo ga je vojska odnesla in tako naprej. Tako da tukaj zame je brez pomena ta dogodek. Hvala lepa. Prosim. Ja. Hvala vam za zdaj. Kako pa vidite to v bistvu napredeno vlado? Zakaj zdaj? Tečina organizacija slovenskega političnega prostora, ki pa meče v bistvu slabo luč tudi na osamosvitelje in na vse tisto, kar smo ustvarjali v dobri veri, da takih dogodkov ne bi doživljali po 25 letih. Mogoče še to, kako gledate na nameravno odločitev predsednika Baharja, da odlikuje nekdanje osamosvitelje, v drugim tudi gospoda Krkoviča oziroma celo njegovo enoto za dogodke v Borovnici? Tu imam nekaj pomislekov, pa ne zaradi tega, da enota ne bi dobila priznanja, preprosto zaradi tega, ker živimo že 25 let od začetka vojne. Nihče od predlagateljev do zdaj ni pravočasno predlagal teh junakov Borovnice za priznanja. Kaj to pomeni predlagati jih po 25 letih in zakaj so jih 25 let držali v nekem mraku, je pa druga zgodba. Ja, četko sem zamudil, mislim, ta komentar teh s temi obdelava s kazanskimi ovadbami. V bistvu, ja. No, kot prvo moram reči, da se niti slučajno ne strinjam z ovadbo predsednika države Milana Kučana, takratnega predsednika predsedstva, za vele izdajo. Če bi dejansko bil odgovoren za velo izdajo, sta ravno tako odgovorna Igor Bavčar, Janez Janša, pa tudi jaz, pripadniki manevrske strukture narodne zaščite in vsi ostali. Kaj se je z orožjem dogajalo? Kaj je resnica? Glejte, dejstvo je, da je prišlo do razorožitve, saj jaz gledam na to tako. Dejstvo je, da je 90% orožja bilo tako in tako pod nadzorom Jugoslovanske ljudske armade. Dejstvo je, da so informacije do najodgovornejših v Sloveniji prihajale postopoma.
iz dneva v dan in da ni bilo mogoče odreagirati tako, kot bi nekateri danes želeli, da se odreagira. Ne pozabiti, da je, bom rekel, vloga predsednika države bistveno bolj kompleksnejša, kakor pa kogarkoli drugi v slovenskem prostoru. In tisto, kar je najpomembnejše, mi smo opravili fantastično delo, odličen posel, dobili so svojo državo, osamosvojili smo se in zdaj, da bi se po tolikih letih, bom rekel, obmetavali s takimi izrazi, je meni osebno povsem nesprejemljivo. Prosim.